Dobar večer, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. V nocojšnji županovi uri bo v ospredju dogajanje v občini Straža. Med drugim jih v naslednjih dneh čaka pestro dogajanje v okviru že 33. Straške jeseni. Tudi zato v naši družbi nocoj lepo pozdravljam župana občine Straža, Dušana Krštinca. Dobar večer želim. Dobar večer in lep pozdrav vam v studio, seveda pa najlepši pozdrav vsem gledalkam in gledalcem televizije Vaš kanal, še posebej občankam in občanom občine Straža. Počasi se iztekajo ti poletni počitniški dnevi, ko bomo vsi zakorakali v neko novo obdobje. Je bilo poletje uspešno, prijetno tudi za vas? Z veseljem povem, da letošnje poletje pa sem si privoščil dopust, neprekinjen 14 dni, tako da začenjam delo poven elana in moči. No, ko sem omenil, da je bilo pestro poletje v vaši občini, pred dvema letoma je še zelo živo dogajanje, kajti zagorel je kompleks nekdanjega obrata podjetja Ekosistemi, torej nekdanje opekarne Zalog, in nekako po dveh letih se vendarle kaže, da se stvari premikajo naprej. Namreč Krški Kostak skupaj s podizvajalci je začel z odvažanjem teh odpadkov. Koliko teh odpadkov pravzaprav je po vašem vedenju v Zalogu in koliko časa bo trajal ta odvoz? No, sicer, ko se pogovarjamo o poletju, nas ponovadi vežejo lepi spomini. Kot ste pa omenil, na poletje v letu 2017 pa imamo bolj temačne spomine. Vendar po dveh letih smo prišli do tega, da so pričeli z odvozom odpadkov in preostanka odpadkov, ki so goreli. To delo je dobilo podjetje Kostak iz Krškega. Gre za odpadke v količini 7500 ton, vrednost same pogodbe pa je približno 1 600 000 evrov. Veliko je govora o tem, za kakšne vrste odpadkov pravzaprav gre. Tudi vi ste v eni od naših novic nedavno izjavili, da dvomite, da gre zgolj za nenevarne odpadke. No, tako je. Sam dvomim, da gre samo za nenevarne odpadke, namreč analiza zemljine, ki je bila izvedena v spomladanskih mesecih, je pokazala, da je ta zemljina na mestu iztoka meteornih voda iz področja nekdanje opekarne Zalog močno onesnažena z težkimi kovinami, katere pa presegajo mejno vrednost. Kaj pa z ostalimi odpadki? Tu je še veliko gradbenih odpadkov, ki jih zdaj v tej fazi Kostak ne odvaža. Tako je. Na tem področju so tudi gradbeni odpadki. To so predvsem odpadki, ki so nastali pri rušitvi stavb, katere so bile katere je načel ogen. Za te odpadke pa po mojih predvidevanjih bo moral poskrbeti lastnik tega zemljišča. No, ko ste omenili lastnika, kdo pravzaprav je lastnik zdaj tega celotnega kompleksa? Bilo je v preteklosti veliko ugibanj. Kdo pravzaprav zdaj razpolaga s tem območjem? No, po zadnjih podatkih, s katerimi razpolagam, je lastnik tega kompleksa nekdanje opekarne Zalog, podjetje CEP iz Celja. Ste z njimi v kakršnekoli komunikaciji oziroma kako je s tem? Takoj po požaru sem bil v pač smo imeli stike, tudi sestanek, vendar v zadnjem letu ni bilo nikakršnega kontakta oziroma pogovora z lastnikom. Veste, kam pravzaprav v Kostak iz podizvajalci odvaža te odpadke? Trenutno te odpadke odvažajo na samo lokacijo Kostaka, kjer predvidevam, da jih bodo dodatno obdelali in pa potem odpeljali na sežig. No, to vsekakor je prvi korak, ni pa še to seveda gledano z vidika celote, celotna sanacija tega območja. Tako je, no, pravzaprav smo, kot župan, sem zelo vesel, da je prišlo končno do tega prvega koraka. Seveda pa s tem sanacija, sicer upamo, da bo s tem sanacija tega področja zaključena, vendar kaj bo z nadaljevanjem, bo pokazala ponovna analiza zemljine na istoku izcednih voda, seveda po preteku določenega obdobja, ko bodo odpadki odpeljani z tega področja. In šele na podlagi te analize bomo lahko vedeli, ali je sanacija zaključena z odvozom teh odpadkov
ali bo potrebno nadaljevati še z kakšnimi drugimi deli. Ja, na to vas vsekakor vse skozi opozarja, tako civilna iniciativa kot okoliške prebivalci, ljudje se tako še vedno obračajo tudi na vas, na občino, z raznimi vprašanji. No, v zadnjem letu nekako ne, je pa res, da o vseh korakih, katere ali občina ali ministrstvo naredi, je obveščena tudi civilna iniciativa. No, ko ste omenili tudi pristojno ministrstvo, vemo, da lani ob nastopu nove vlade je takratni okoljski minister Jure Leben praktično nekaj dni po nastopu svoje funkcije takoj prišel v Zalog, potem so se pač zgodili dogodki, kot so se, da je odstop in tako naprej. Ste zadovoljni s sedajšnjo komunikacijo s pristojnim ministrom? Sem zadovoljen, namreč sedanji minister je bil tudi državni sekretar pri prejšnjem ministru, ki nam je takoj po imenovanju obljubil to sanacijo, ki se pa je zgodila v bistvu v tem času. No, kot sva rekla, vemo, da občina ni lastnik tega območja, vendar le vseeno, kakšne želje oziroma kakšne cilje pa vidi občina na tem območju kompleksa nekdanje opekarne? No, poglejte, mi smo takoj po požaru skupaj z občinskim svetom, člani občinskega sveta sprejeli odločitev, da na tem področju ne bomo več dovolili kakršnokoli ravnanje z odpadkom. Da smo to uresničili, smo sprejeli tudi spremembo podrobnega občinskega prostorskega načrta za gospodarsko cono Zalog, s katerim smo izuzeli kakršnokoli obdelavo odpadkov na tem področju. Tako svetniki kot župan in verjamem, da tudi prebivalci si na tem področju želimo čisto urejeno proizvodnjo. No, upamo, da bo res ta sanacija potekala in končana tako, da bo zadovoljstvo tako občanov in občank kot tudi različnega in pestrega sveta strani živalstva in rastlinstva, ki je v tej zaloški kotlini. Tako. In ravno zdaj nekako se obračava z naslednjo temo posredno tudi še na to območje Zalogam. Namreč vaša občina je bila uspešna na razpisu lokalne akcijske skupine Dolenjske in Bele krajine. V obdobju 2014-2020 prijavili ste se z projektom Biotopi Zalog. Ne? Kaj pravzaprav ta projekt zasleduje? No, mogoče bi uvodoma samo povedal, da imamo v naši občini prečudovito naravo in tudi veliko področji, ki so zavarovani z Naturo 2000. Dejansko je tudi, ko so že govorila o področju nekdanje opekarne Zalog in gospodarske cone Zalog, je celotno področje obdano z Naturo 2000 in iz tega naslova je tudi zavarovano. No, ko pa govorimo o biotopih, gre za opuščene glinokope, kjer je pač čas in narava naredila svoje. Ta projekt ureditve teh biotopov smo prijavili na razpis Las Dolenjske in Bele krajine, kjer smo bili uspešni, tako da bomo pristopili k urejenju le tega področja. In ga odprli tudi javnosti, kaj ne? Tako, to področje bo potem odprto tudi javnosti, seveda pod določenimi omejitvami. Za kakšno naložbo pravzaprav gre in koliko teh evropskih sredstev ste uspeli že ali boste pridobili? Gre za naložbo nekaj več kot 120 tisoč evrov, pridobili pa smo 81 tisoč evrov nepovratnih sredstev. Dokdaj mora biti naložba zaključena, glede na to, da govorimo o programskem obdobju 2014-2020? Mi predvidevamo, da bo ta naložba v celoti zaključena v naslednjem letu. V naslednjem letu, tako se je. Pravi tako, da zadosti vsem pogojem znotraj tega okvira. Dotaknila se bova zdaj v nadaljevanju še ene pomembne teme, ki vsaka lokalna skupnost namenja veliko pozornosti in sicer pred šolskemu varstvu. Vemo, da pred iztekom prejšnjega mandata vašega in občinskega sveta je občinski svet dal zeleno luč za izgradnjo novega 12-odelčnega vrtca pri osnovni šoli v Avtovas. Kakšno pa je trenutno stanje na tem na tem področju predšolske vzgoje? Koliko enot vrtca pravzaprav je v vaši občini? No, v naši občini imamo trenutno 11 enot vrtca na treh različnih lokacijah, v katerih je približno 180 otrok oziroma 180 najmlajših. Res je, da smo začeli kot občina leta 2007 samo z 6 enotami na lokaciji v Avti vasi pri osnovni šoli. V 2 mandatih smo odprli potem še 3 enote
v Straži na lokaciji nekdanjega materinskega doma. No in v prejšnjem mandatu smo na tej lokaciji odprli še četrto oziroma deseto enoto in pa začetkom letošnjega leta 11. enoto v zdravstvenem domu v Straži. Se pravi, enote so razpršene po večjem delu občine. Tako je. Ampak vendar, kot sva rekla, 12-odelčni vrtec je zdaj že dejansko začrtan na pot, ki boste sledili. V kateri fazi je trenutno ta projekt? No, gre za novo gradnjo 12-odelčnega vrtca na lokaciji pri osnovni šoli, pri kompleksu osnovne šole oziroma na vzhodnem delu osnovne šole. V letošnjem letu smo skupaj z vodstvom osnovne šole tudi obiskali kar nekaj vrtcev v Sloveniji, da smo si ogledali različne načine gradnje, seveda različnih arhitektov, tako da ta trenutek pripravljamo projektno nalogo za izbiro izvajalca tako izdelave idejnega projekta, kot tudi projekta za pridobitev gradbenega dovoljenja. Računamo, da bo sam razpis šel ven v mesecu septembru in da bomo že v naslednjem mesecu podpisali pogodbo. Uh-huh. Boste šli v to smer, kot gre večina občin, v gradnjo nizkoenergijskega vrtca? Vsekakor bomo šli v gradnjo nizkoenergijskega vrtca, namreč na voljo so potem tudi nepovratna sredstva. Vidimo pa nekako prednost naše gradnje, namreč ne bo potrebna, v vrtcu ne bomo potrebovali vso infrastrukturo zaradi bližine osnovne šole, tako da bo sam vrtec navezan na osnovno šolo z ogrevanjem in pa tudi same kuhinje ne bomo potrebovali v tem novem objektu. Uh-huh. Računate, dejali ste podpis pogodbe morda že v kratkem, kdaj pa potem dejansko začete gradnje? No, sam datum začete gradnje bi težko povedal, namreč usporedno z tako pripravo projektne naloge, kot tudi v nadaljevanju z projektiranjem, izvajamo tudi odkupe zemljišč, namreč gre za sosednjo parcelo, katere ni lastnik občina Straža. Imamo pa še to nesrečo, da je veliko število lastnikov, namreč teh lastnikov parcele je preko 30. Tako da imamo pač dve zadevi. Ena je pridobitev gradbenega dovoljenja, potem je pa še odkup teh zemljišč, vendar kljub temu računamo, da bi lahko razpis za samo gradnjo objavili konec naslednjega leta. Ampak dialog z lastniki poteka. Poteka, ja. No, lastniki, moram tudi povedati, da večinski lastnik je sklad kmetijskih zemljišč in gozdov Republike Slovenije, s katerimi sem že opravil razgovor in seveda njihovo zemljišče bomo brezplačno prenesli na občino Straža. Kljub temu pa gre še za odkup približno 3500 kvadratov zemljišča od privatnih lastnikov, s katerimi pa se bomo morali pogajati. Uh-huh. No, iz tega tudi zdaj izhaja logično vprašanje, kako je s finančno konstrukcijo novo gradnje? Samo novo gradnjo ta trenutek ni razpisal, na katere bi lahko prijavili ta projekt. Računamo pa, da bomo prijavili projekt na razpis kot nizkoenergetsko gradnjo, kjer pa je možnost sofinanciranja nekje med 20% in 30%. Sama vrednost investicije bo približno 3 milijone evrov in od tega računamo vsaj tam nekje 600-700 tisoč evrov, da bi prejeli nepovratnih sredstev. Uh-huh, ja. Torej, še kar nekaj denarja bo tudi v občinskem proračunu treba potrebno zagotoviti. Pa je terminski načrt, kdaj je želja, da bi prerezali slavnostno trak še v tem mandatu? Vsekakor namreč tudi oddelek, katerega smo odprli v zdravstvenem domu v Straži, je začasni oddelek za eno leto in seveda samo obratovanje tega oddelka lahko podaljšamo še za eno leto, tako da moramo pohiteti zaradi tega, da lahko pač vse oddelke umestimo na primerno lokacijo. Seveda pa tudi v osnovni šoli je že stiska in bo še večja stiska, ker se nam pa tudi tam povečuje število učencev.
No, ravno to je bilo moje naslednje vprašanje. Aha, se opravičujem. Glede predšolske vzgoje, se pravi, ko bo nov 12-odelčni vrtec pri osnovni šoli zgrajen, bodo vsi otroci na enem mestu. Tako je. Tako je. Kako pa kažejo projekcije tudi za naprej? Deloma ste že omenili, da tudi za učence šola postaja premajhna, torej so projekcije oziroma napovedi, da se povečuje število otrok v občini. Je tako. Tudi za sam vrtec sem že povedal, da imamo ta trenutek okoli 180 otrok v vrtcu. Pred dvema letoma je bilo teh otrok okoli 160. Ravno tako se povečuje število osnovnošolcev v šoli. Tam je pa bil skok iz približno pred tremi leti iz 310 učencev na 360 učencev ta trenutek. Seveda ni to samo naravni prirast, je tudi razlog je tudi ta, da so se starši učencev iz Podgore in Zaloga odločili, da upišejo otroke v našo osnovno šolo. Namreč leti otroci so bili do sedaj upisani v osnovno šolo v Nove mesto, pravzaprav v Bršljino. Ampak iz tega gre tudi vprašanje, lahko izhaja naprej. Če je več otrok, najbrž tudi, da morda več družin, tudi kakšna priseljena nova, so predvidene tudi kakšne stanovanske gradnje na katerem koli območju v sami občini? V samem že obstoječem občinskem prostorskem načrtu imamo predvideno širitev stanovanske gradnje, večjo širitev, če govoriva o večjih širitev, namreč to je na zahodu Straže, kjer je predvidena gradnja vrstnih hiš. Smo pa poskrbeli tudi po posameznih vaseh za stavbna zemljišča, katera pa omogočijo individualno gradnjo, katerih je pa kar precej v občini Straži. No, ko smo govorili o sami vrtčevski in predšolski vzgoji, nedavno ste tudi v vaši občini podražili cene vrtcev, tako kot v številnih drugih občinah, zaradi različnih vzrokov, tudi povišene plače v javnem sektorju in tako naprej. Zdaj, te podražitve v vaši občini so tudi do 35 evrov, recimo, na družino više, ne? Tako je. Mi smo dejansko povišali cene za tako za prvo kot za drugo starostno obdobje v same oskrbe v vrtcih. Razlog za povišenje cen je, kot ste omenili, že višanje stroškov in pa tudi plač v javnem sektorju. Cen nismo popravljali od leta 2008. Je pa tudi res, da smo ukinili popuste, katere je občina Straža imela do sedaj za starše otrok iz občine Straža. Tako da podražitev bo tudi tam nekje 30-35 evrov, seveda, če govorimo o plačnem razredu, v katerega pada največ staršev. Seveda pa smo z temi podražitvami še zmeraj z cenami na repu dejansko občin iz okolice. Torej, sedaj sva obdelali nekaj poglavitnih tem, nekatere še prihajajo v naslednjih minutah, vendar najprej se nama bo v osrednjem delu oddaje pridružil vaš gost in gledalci in gledalke bodo praktično takoj videli, kdo je današnji županov gost. Še naprej spremljate oddajo Županova ura in v osrednjem delu se nama je z županom v naši rubriki Županov gost pridružil Andrej Petković, predsednik rafting kluba Gimpex Straža. Dobro večer, gospod Petković. Dobro večer in lep pozdrav vam in vsem gledalkam in gledalcem vaše oddaje. Ja, se pravi čujem. Gospod Župan, najbrž ni naključje, da ste gospoda Petkovića povabili kot svojega gosta, ne glede na vse uspehe, ki jih klub svojimi fanti dosega v zadnjem obdobju, v zadnjem desetletju in še več. Tako je. No, res je, da je klub pod vodstvom predsednika Andreja Petkovića, lahko rečem, zadnjih 10 let dosegal in še dosega vrhunske rezultate in posega po najvišjih mestih tako doma, na evropskih in tudi svetovnih prvenstvih. Gospod Petković, ko je večina ljudi tam julija, avgusta na dopustu, so vaši fantje najverjetnije na enem izmed tekmovanj. Ali evropskem ali svetovnem, tudi letos je bilo tako. In sicer na evropskem prvenstvu v Banja Luki so bili spet zelo uspešni v juliju. Vrnili so se domov s kopico medalj okoli vratu. Čemu prepisujete vse te uspehe, no pa če najprej omeniva te zadnje v Banja Luki?
Tako, v letošnjem letu je bil glavni cilj evropsko prvenstvo na reki Vrbas v Banja Luki v prvem tednu julija. Obe ekipi, ki so sodelovali kot slovenska reprezentanca, torej ekipa do 19 let in ekipa mlajših članov do 23 let, so poleg treh posamičnih zmag v posamičnih disciplinah osvojili tudi skupni naslov evropskega prvaka. V bistvu mladinci so ta naslov od lani obranili, ko so zmagali v Bratislavi, mlajši člani so pa uspeli se eno stopničko više, torej drugo mesto iz lanskega leta so nadgradili z naslovom evropskega prvaka. Tako da v dveh ekipah 8 zlatih kolajn, ena srebrna in ena bronasta, res velik uspeh. Kaj prinese k temu, bom rekel, najprej zagnanost in volja fantov do trdega dela in treningov. Namreč trenira se 6-krat na teden, od telovadnice, teka v naravi in vsekakor veslanja. Potem pa močna trenerska ekipa pod vodstvom Marka Miheliča in pa mogoče tisto, kar pa meni največ pomeni, močna podpora lokalnega okolja od občine Straža, predvsem pa navijačev iz Straže, ki te fante in to ekipo spremljajo in podpirajo v bistvu na vsakem koraku. Omenili ste te ključne dejavnike, ki so vsekakor najbolj pomembni, da neka ekipa lahko dosega take uspehe na mednarodnem prizorišču kot jih vaša. To pa so vseeno, je treba poudariti, ne? Mladi fantje, dijaki in študentje niso v tem smislu profesionalci, ampak vsi ob tem seveda še se učijo, študirajo in tako naprej. Tako je. Dejstvo je, da v raftingu je zelo malo profesionalnih ekip in tudi naši fantje pri tem niso izjema. Se pravi, vsi so res vzorni dijaki, študenti, vzorniki tudi mlajšim okoli sebe in tudi zato v bistvu lahko rečemo, da so to ekipe res straških fantov, namreč v ekipi ni, ne rečem temu, kupljenih veslačov, vsi izvirajo iz te naše doline, z naše zelene Krke in mogoče je tudi to en od pomembnih faktorjev uspehov, kajti ta povezanost tako med fanti kot z okoljem tudi veliko prinese. No, povezanost je dejansko nastane že v samem vrtcu. Ne? Namreč ti, ki tekmujejo danes, so skupaj od vrtca osnovne šole. Tako večina je. Njih tudi v srednji šoli, nekateri pa celo sedaj na faksu. Tako da so, če govorimo o povezanosti, so zelo povezani fanti. So dejansko vrstniki, tovariši, kot morda nekdaj vojaki, ki zdaj tega praktično več ne poznamo. Tako je. So tovariši drug drugemu. Ja, iz tega sledi, ja, zagotovo ste zelo ponosni na nje, gospod Župan, in najbrž se tudi kdaj udeležite samih tekmovanj, sploh če so v bližini. No, tekmovanja, katere je predsednik omenil lansko leto v Čunu, v Min pa letos v Banja Luki, sem se vsekakor udeležil. Kjerkoli imam priložnost, povem, da sem na te fante zelo ponosen. Namreč tako, kot je Andrej povedal, to je šport, ki ni plačljiv. Dejansko fantje trenirajo zaradi veselja in pa zaradi uspehov, katere potem dosegajo na samih tekmovanjih. Gospod Petković, kakšna pa je mednarodna raven, torej mednarodna konkurenca, ko se vaši fantje primerjajo z ekipami iz ostalih celin? Pa poglejmo, že v Evropi obstajajo, če rečem temu, tradicionalne dežele vodnih športov, Češka, Slovaška, Nemčija. Če mogoče izpostavim, za nemško reprezentanco v raftingu vesla nosilec olimpijske kolajne iz kajaka. Potem so tukaj izredno močni Rusi in pa vedno se pojavi tudi domača reprezentanca, kajti poznavanje vode je velika prednost. V svetovnem merilu potem k tem evropskim reprezentancam vsekakor so pač svetovni vrh Brazilija, Japonska,
Potem pa spet tradicionalne dežele, če rečem iz kajaka, kanuja, Avstralija, Nova Zelandija, ZDA, tako da gre za res, bom rekel, močno konkurenco in tukaj tudi v svetovnem merilu tudi nekaj profesionalnih ekip, ki pač lahko živijo samo od raftinga, tako da je to, kar počnejo naši fanti, je res en tak mogoče tudi fenomen, ki je težko obrazložljiv, recimo tujcem, ko nas sprašujejo, kje pa vi trenirate. A je sploh obstaja prava konkurenca v Sloveniji za vaše fante? Trenutno moram reči, da na srečo ali pa na žalost ne. Na žalost bom rekel zato, ker konkurenca je tista, ki te sili k vedno boljšim rezultatom. Čeprav se v zadnjih letih zdaj kaže, da se, bi rekel, šport tudi v Sloveniji ponovno dviguje. V Krškem nastaja en močen center z odprtjem proge v Solkanu, se tudi na Soči vračajo kraftingu ob naših, če rečem, tradicionalnih tekmovalcih iz Hrastnika, Litije, Maribora. Tako da ja, tudi v slovenskem merilu bo treba se potruditi za nadaljevanje osvajanja naslovov državnih prvakov. Pravite, da vsi ti mladi fantje izhajajo iz Straške doline. Kako vam uspe mlade privabiti in pridobiti v klub? Koliko pravzaprav je teh tekmovalnih, torej najprej fantov, ki dejansko tekmujejo in zastopajo barve Straže na mednarodnem prizorišču? Trenutno, če rečem, v tem vrhunskem razredu, torej reprezentančnem razredu, imamo 15 tekmovalcev. Predvsem so to mladinci in mlajši člani. Zadaj pa evo, ravno v tem tednu potekajo šola kajaka na Krki, ki jo pač vodijo naši izkušeni tekmovalci in kjer tiste najmlajše res že od vrtca naprej in začetke šole spoznavajo z vodo, zakoni vode in to je tisto, kar potem z dobrim delom v nadaljevanju ne, prinese to, da imamo ves čas dovolj zaledja za nadaljevanje uspehov v raftingu. Kako velika je pa vsa ta ostala podporna ekipa še, torej trenerjev in tako naprej? Trenutno imamo v bistvu dva trenerja, torej Marko Mihelič kot trener veslanja in Miha Mavrin kot kondicijski trener. Zadaj je pa še kar veliko članov, ki skrbijo za eno kupico nalog, ki se jih mogoče niti ne vidi, vendar jih je treba narediti in poskrbeti za to, da vse funkcionira tako, kot je treba, da imajo fantje pač v danih razmerah na voljo čim boljše pogoje, tako za treninge kot za tekmovanja. Omenili ste treninge in pogoje za delo, ki pravzaprav poteka glavnino vsega treninga in tako naprej. Zimski čas po večini prebijamo v telovadnici, tek na smučeh in teki v naravi, kolikor pač to vreme dopušča. Spomladi se počasi preselimo najprej na Krko za osnovne tehnike za veslajev. Potem pa za divjo vodo, Tacen in Solkan, torej umetni progi v Sloveniji. In v odvisnosti od tega, kje bo oziroma kakšna bo proga na mednarodnih tekmovanjih, potem izberemo eno od prog v Češka, Slovaška, Avstrija, ki je mogoče še najbolj podobna progi na tekmovanju in opravimo tam tudi nekaj treningov. Omenili ste, da vseh teh uspehov ne bi bilo brez najširše podpore ožje in širše lokalne skupnosti, torej tudi občina najbrž tu pripomore s svojim deležem na takšen ali drugačen način. No, vsekakor. Rafting klub Gimpex se tudi sofinancira iz proračuna občine Straže. Sredstva so jim dodeljena na
podlagi razpisa, ki ga objavimo. Seveda pa se trudimo, da priskočimo na pomoč, kjerkoli je to možno. No, jaz bi mogoče predsednika oziroma njegovo skromnost samo še mehno dopolnil, namreč, ko smo že pri organizacijskih zadevah, mi vemo, prav je, da tudi ostali vejo, da dejansko je to nizkoproračunski šport in tudi vsi treningi, ki se odvijajo v tujini oziroma vse tekme, ki so v tujini, so dejansko nekako organizirane v lastni režiji. Fantje ne spijo po hotelih, najamejo apartmaje, spijo v kempih, spremljevalna ekipa skrbi za njihovo prehrano, njihova prenočišča, dejansko za vso logistiko in pa seveda za vse tekme, ki so, na katere grejo fantje, ali evropske ali svetovne, so tukaj tudi navijači, za katere pa organizacijo zopet skrbi rafting klub oziroma predsednik Andrej Petković. Recimo, koliko navijačev vas je spremljalo v Banja Luki, glede na bližino prizorišča? V Banja Luki smo šli, če rečemo, organizirano z enim avtobusom, plus še približno 30 navijačev, ki so šli v lastni režiji, tako da smo bili kar prepoznavni in glasni. Kako je takrat, kakšen občutek je, ko slišiš domače vzklike svojim tekmovalcem, pa veš, da nisi doma? Meni je kar težko. Jaz pač vem, koliko ti fantje vlagajo in česa vse se odrekajo. Tako da na tekmah največkrat sem nekje skrit v kakšnem gozdu ali pa malo bolj daleč od proge, da ne slišim, kaj se dogaja. In šele potem, ko naši fanti odpeljajo, se pridružim, pa največkrat že oddaleč vidim, da so navijači veseli in da je bil rezultat ta prav. Tako, če so navijači veseli, je to vselej dober znak, da so fantje uspešni. Kako pa je morda s to željo ali pa tendenco, da bi ta šport postal tudi del olimpijske družine, tako kot nekateri drugi športi, ki se potegujejo, da bi vstopili v ta krog? No, zadeva ni enostavna. Vemo, da Mednarodni olimpijski komite v bistvu poskuša zmanjšati število tekmovalcev na olimpijskih igrah, vendar Mednarodna rafting zveza dela na tem, bo pa potrebno najprej še malo, če rečem temu, počistiti stvari znotraj same rafting zveze. Verjetno je trenutni program za olimpijske igre preobsežen, 4 discipline in poiskati pravi model, ki bo doprinesel, da tudi rafting postane olimpijski šport. No, vse skupaj, to je lahko lepa želja ali cilj, popotnica za prihajajočo 30-letnico kluba, ne, ki deluje že od leta 1990. Na kakšnih temeljih se je vse skupaj začelo, čeprav vi najbrž bolj zdaj lahko govorite o sedanjosti, glede na to, da ste predsednik? No, bil sem tudi ustanovni član kluba, torej klub nas je ustanovilo 9 prijateljev, ki smo takrat leta 90 kupili en čoln od čeških veslačev. 2 meseca po tistem, ko smo imeli mogoče po 2 ali 3 spuste na reki Krki poleti, ko ni ravno divja, smo se odpravili na prvo tekmo v Avstrijo. In potem v decembru tudi formalno registrirali klub na upravni enoti. Tako da, če rečem, takrat smo bili veliki zanesenjaki. Vse je šlo iz lastnih sredstev. Veliko stvari se tudi nismo zavedali, pa bi rekel danes, da smo imeli tudi veliko sreče, da se ni nikomur nič zgodilo. Danes je pa to vse skup na bistveno višjem nivoju, tako glede varnosti, kot organiziranosti, še vedno pa lahko rečem, da smo veliki zanesenjaki. Ja, sreča je tudi na strani pogumnih, pravijo, ne? In zagotovo imate cilje in želje tudi v prihodnje. Kakšna je vaša prva želja, ki jo vsekakor zasledujete v prihodnje? Pa v bistvu, da se ti mladi fanti razvijajo tako po športni, kot po osebnostni plati. To je, bi rekel, tist, da rečem, najvišji cilj, ki ga vedno, tudi vsako leto na sestanku tekmovalcev in staršev,
povem. Zaenkrat, pač, kot smo rekli, to ni profesionalni šport in fantje od tega ne bojo mogli živeti, lahko se pa veliko naučijo, tako na športnem kot pravim življenjskem področju. Zdaj, sami športni cilji pa naslednje leto je svetovno prvenstvo na Kitajskem. Kitajska v zadnjem času ogromno vlaga v ta šport in želimo si pač dobrega uspeha, želimo si dobrih voženj, če bo pa to prineslo tudi kolajno, bomo pa še toliko bolj veseli. Gospod Žepan, morda kaj dodati k vsemu temu povedanemu? Najbrž kljub še naprej lahko računa tudi na podporo občine, sploh ob takih uspehih. No, ne samo na podporo občine, ampak tudi na samo podporo kraja. Vsekakor smo veseli, da imajo zmeri pred sabo nove cilje, nove izzive, da so skromni in pa lahko rečem, da vsakič domov prinesejo kolajne. Gospod Petković, morda še to vprašanje. Ne vse tisti mladi fanti, ki jih zanima, da bi se morda pa priključili vašim vrstam, kje lahko pridejo do podatkov, do vseh potrebnih informacij in tudi to se lahko pridruži tudi nekdo, ki je izven straških meja? Vsekakor. Klub ni zaprt. Želimo si vsekakor, da razširi, tako kot je že Dušan prej povedal, pač na nek način zdajšnja ekipa so nekako prijatelji iz šolskih klopi. Imeli smo kar nekaj veslačev iz Žužemberka v preteklosti. Tako da drugače pa vse informacije lahko najdejo na naši spletni strani Rafting kluba Gimpek Straža, kjer se lahko potem povežejo s trenerjem in se dogovorijo za, recimo temu, nek preizkus oziroma pričetek dela v klubu. Ob vsem tem povedanem, gospod Petković, tudi v našem imenu iskrene čestitke za vse uspehe in še naprej uspešno vodenje kluba ter vsega, kar sodi zraven. Hvala lepa in hvala lepa za povabilo. Mi nadaljujemo takoj čez nekaj trenutkov. Še naprej spremljate oddajo Županova ura, v kateri nocoj gostuje straški župan Dušan Krštinc. In če nadaljujeva še z nekaterimi drugimi temami, ki se jih bova lotila v zadnjem delu oddaje, začela bova s cestnim področjem, ki mu sleherna lokalna skupnost namenja izjemno veliko pozornosti, časa in tudi energije. Ko govorimo o rekonstrukcijah in obnovah cest, naj omeniva najprej rekonstrukcijo ceste v Vavti vasi, ki ji sledita oziroma z roko ob roki sledita še gradnja pločnika in javne razsvetljave. V kateri fazi je trenutno torej, ta postopek rekonstrukcije ceste? Sam projekt rekonstrukcije državne ceste skozi Vavto vas obsega dejansko obnovo same ceste, gradnjo površin za pešce, javne razsvetljave in tudi v določenem delu obnove gospodarske javne infrastrukture. Ta trenutek je projekt v fazi parcelacije in pa odkupa potrebnih zemljišč. In tudi tu potekajo stvari zaenkrat. Tako je, tukaj sodelujemo z Direkcijo Republike Slovenije za infrastrukturo, kjer dejansko skupaj se dogovarjamo o odkupih zemljišč. Kdaj konkretna dela na terenu? Računamo, da se bo sama investicija začela v prihodnjem letu. Namreč računamo, da bomo uspešni pri odkupih, tako da bi tudi v spomladanskem delu potem direkcija izvedla razpis za oddajo del. Se pravi, lahko istočasno se nekje pričakuje obnovo ceste, kot tudi potem gradnjo vrtca
v bližini, ki sva pa danes že omenjala. Mogoče bo gradnja vrtca malenkost poznaje. Tako. Vemo, da tudi na drugi strani Straške občine, ko govorimo o samim cestnem področju, če se preseliva sedaj v Podgoro, tam je že pred kar nekaj časa ste zgradili v enem delu pločnik. Kako pa je zdaj še na obeh straneh zgradnja pločnika? Mislim, da na eni strani do Prečne, na drugi strani pa iz Dolne Straže do Podgore. Kdaj tu lahko občani pričakujejo? Tako je. Poglejte, sam projekt dejansko obsega štiri faze gradnje. Gre za gradnjo pločnika z pripadajočo infrastrukturo od Straže oziroma od naselja Dolenja Straža pa vse do odcepa za Marof oziroma dejansko do meje z mestno občino Novo mesto. Pred dvema letoma smo zaključili gradnjo tako imenovane tretje faze v dolžini 700 metrov, kjer smo izgradili pločnik v širini 2 metra in pol namenjen pescem in kolesarjem, obnovili vodovod, izgradili kanalizacijo in pa tudi postavili javno razsvetljavo. Seveda smo po dokončanju teh del tudi izvedli preplastitev ceste. No, v tem jesenskem delu pa bomo izvedli razpis za oddajo del izgradnje prve in druge faze. Ti dve fazi sta dejansko od Dolenje Straže do naselja Podgora in pa potem tudi razpis za četrto fazo, dejansko pa od Podgore do dejansko do Prečne oziroma do meje z mestno občino Novo mesto. Tako kot predhodna faza, tudi te faze zajemajo vsa ta našteta dela. Omenili ste tudi, da ste v Podgori ob gradni pločnika sočasno zgradili tudi stezo za kolesarje in ko smo ravno pri kolesarjih, kakšni pa so načrti z gradnjo kolesarskih stez? Vemo, da jih je na cesti vse več, da opozarjajo, da nimajo primernega prostora. Tu mislim, da ste tudi v navezavi oziroma ste partner skupaj z mestno občino Novo mesto, kjer nameravate povezati kolesarske steze med sabo. Tako je. No, ko ste že omenili Podgoro, v bistvu nismo gradili posebej pločnik za pešce in pa kolesarje. Gre za kombiniran pločnik v širini 2 metra pa pol, ki je namenjen pač kolesarjem in pešcem. No, skupaj z mestno občino oziroma v sodelovanju z njimi pa bomo gradili kolesarsko povezavo dejansko iz Straže, iz Romanje vasi preko Straže vse do meje z mestno občino Novo mesto v naselju Volavče. Sam projekt obsega približno 4 km in pol gradnje novih kolesarskih povezav. Približno 2 km bo rekonstrukciji cest, ker bodo kolesari bili na sami cesti. Je pa projekt vreden 1 800 000 evrov, od katerega pa pričakujemo tam približno 1 150 000 nepovratnih sredstev. No, če se zdaj iz te cestnega področja premakneva na področje kulturne dediščine, že kar nekaj časa v vaši občini govorite, pa tudi seveda vse prej bilo že znano, in sicer Dularjev mlin v Vavti vasi. Že leta 2016 je občina pridobila idejno zasnovo za obnovo tega mlina, s katero je vse pristojne službe zaprosila za soglasje. Kako je zdaj s tem pridobivanjem vseh teh potrebnih soglasij? Sam projekt, izdelava projekta gre zelo počasi. Namreč, kot ste omenil, po približno letu, dobrem letu oziroma 15 mesecih smo v mesecu juniju dobili poziv Direkcije za vode za dopolnitev samega projekta. Upamo, da bo ta dopolnitev uspešna in da se bomo tudi v prihodnjem letu nekako dokopali do gradbenega dovoljenja. Katera dela pa trenutno, najbrž nekatera najnujnejša vendarle potekajo? Pravzaprav, poglejte, s tem projektom je tako, da mi sicer pripravljamo projekt za gradbeno dovoljenje in pa tudi za celovito obnovo Dularjevega mlina, ki naj bi pač obsegal tudi gostinski del in možnost nočitev. Seveda, za sam tak projekt bodi si bomo morali pridobiti zasebnega partnerja ali pa kar obilico nepovratnih sredstev.
kar pa ne pomeni, da bomo to obdobje stali oziroma čakali, da se bo nekaj zgodilo. Namreč Dularjev mlin bi radi odprli tudi za obiskovalce, tako da v letošnjem letu smo pričeli in bomo tudi v kratkem zaključili z obnovo določenih prostorov in sicer z obnovo tako imenovane mlinarjeve sobe in pa prostorov, ki je bilo tudi namenjeno bivanju. Ne gre to za obnovo, kot predvideva projekt, gre pa dejansko za vzpostavitev v stanje, kot je bilo pred 50 leti. Ta dela tudi izvajamo v lastni režiji, pravzaprav jih izvajajo zaposleni v režijskem obratu, tako da morda niti ne potekajo tako hitro, kot bi si želeli, namreč poleg ostalih del opravljajo še ta dela. Torej, Dularjev mlin počasi vendarle napreduje, dobiva jasnejše obrise, torej tako. Postopno s koraki, vendarle takoj pred vrati praktično se že odvijajo, pa so dogodki, ki nakazujejo 33. straško jesen, ki se bo odvijala vse do naslednje nedelje v vaši občini. Začelo se je že z današnjim koncertom oziroma zaključnim koncertom poletnih glasbenih uric v izvedbi Pihalnega orkestra Krka. Zdaj v nadaljevanju z teh prvih dneh bo tudi med drugim v znamenju prosa, likovne kolonije, pohoda in tako naprej. Tako je, dogodkov, ki se odvijajo v sklopu prireditev Straške jeseni je zelo veliko. Rdeča nit teh dogodkov pa je, da prikazuje in ohranja dejansko stare ljudske običaje, ohranja kulturno dediščino, prikazuje kmečka opravila in pa seveda je tukaj tudi spremljajoči športni, kulturni in pa sam zabavni program. Kot ste povedali, danes je bil zaključni koncert poletnih glasbenih uric, namreč otroci iz občine Straža in pa tudi iz okolice so pridno obiskovali enkrat tedensko z prekinitvijo sicer vmes glasbene urice v Romani vasi pod vodstvom Pihalnega orkestra Krka. No in na teh poletnih glasbenih uricah niso imeli samo inštrumente v roki, bilo je poskrbljeno tudi za zabavo otrok. No, jutri pa, kot ste že povedal, je v znamenju prosa, pa je žetev prosa na kmetiji Drčar in pa seveda v soboto že sledijo ponovno druga dogajanja. Tako pohod v jamo Velika prepadna. Tako ob 9. uri je, pravzaprav v soboto je že ob 8. uri otvoritev 7. likovne kolonije na kmetiji Vidic. Ob 9. uri pa je pohod v jamo Velika prepadna, ki pa bo tudi za ta namen osvetljena. Tako, torej pohod je tudi en del športne rekreacije in tudi sicer nekaj športnih dogodkov se bo odvilo v skveru Straške jeseni. Tako je. Pred nami je tudi košarkaški turnir Trojk. Leta bo organiziran na košarkaškem igrišču v Romani vasi. V sklopu prireditev bosta tudi dva balinarska turnirja, ki ga organizira Društvo upokojencev Straža in sicer bo balinarski turnir za pokal Straške jeseni za ženske in pa potem tudi za moške. Prej ste omenili 7. likovno kolonijo, ki se bo odvijala. Vsa ta dela bodo predstavljena na posebni razstavi naslednjo soboto. Tako je. Prav tako razstava ročnih del in tudi nekaj za kulinarične ljubitelje, razstava šarkljev. Tako je. No, prej smo imela Andreja Petkoviča tukaj v studiu, sem zelo pohvalil naš rafting klub, doseganje njihovih uspehov. Seveda z veseljem pohvalim tudi ostala društva v občini Straža, ki so zelo aktivna in sodelujejo pri dogodkih, ki jih organiziramo, tako da tudi pri tej Straški jeseni sodeluje večje število društv. No in tudi ta razstava, ki bo odprta naslednjo soboto, dejansko bo razstava likovnih del iz likovne kolonije, razstava ročnih del, katero organizira oziroma pripravlja Društvo upokojencev in pa razstava šarkljev, katere pa
pripravljajo člani turističnega društva Straža. No, v večernem delu, govoriva spet o naslednji soboti, morda omeniva še tekmovanje harmonikarjev za pokal občine Straža. Tako je, tako kot leto doslej bo tudi to soboto oziroma naslednjo soboto organizirano tekmovanje harmonikarjev. Seveda je tekmovanje organizirano po posameznih kategorijah. Tudi posod so bogate nagrade, no v letošnjem letu pa bo tudi izbran absolutni zmagovalec, ki pa bo dobil nagrado brezplačno snemanje v studiju. Za harmonikarji pa sledi potem gasilska veselica z bogatim srečolovom, kulinarično ponudbo, za zabavo pa bodo poskrbeli Gašperji in pa Klapa Bonaca. No, Straška jesen vsekakor vsako leto postreže tudi že s pridelki, da vidimo, kakšna je letina in tradicionalno bo že v nedeljo do povdne tudi izbor najpridelka. Tako je zjutraj v nedeljo je izbor najpridelka, potem sledi sveta maša, no in v popoldanskih urah pa že vsi nestrpno pričakujemo povorko, ki v letošnjem letu nosi naslov samooskrba. Po sami povorki pa bodo še določene delavnice za najmlajše. Turistično društvo bo poskrbelo za prodajo peciva, šarkljev in pa v nadaljevanju zopet veselica, tokrat pa z topliško pomladjo. Morda samo o tem naslovu še, ki ste ga letos izbrali skupaj s turističnim društvom za osrednjo temo, je letos to samooskrba. Tako je. Pravzaprav, mnogokrat se s predsednikom Pavletom Vidicem pogovarjava, tudi na nedavni novinarski konferenci je tekla beseda o tem, sploh na kakšen način določiti teme za Straško jesen. Ker teh tem je bilo že kar nekaj, namreč Straških jesen je bilo 33 in dejansko je vsako leto nova tema. Zdaj, tudi, če bi me nekdo vprašal, da bi naštel nekaj tem, bi jih težko, ne? Sicer se jih spomnim, morda 50, vendar, ko razmišljaš o temi, dejansko se ti zdi nemogoče sploh, kaj bi na naslednji Straški jeseni predstavil, pa kljub temu najdejo člani turističnega društva pod načelo s predsednikom temo, ki je pač v nekem obdobju zanimiva za občane in pa tudi za prebivalce, bom rekel, te naše doline ali pa širom po Sloveniji. Tokrat je ta tema samooskrba. Seveda tudi sam ne vem natančno, kaj bodo vozovi na vozovih prikazovali. Verjamem pa, da bodo poskrbeli člani turističnega društva in pa seveda vaščani, vasi, ki pripravljajo te vozove, da bodo tudi tokrat teme zelo zanimive. Ja, in zagotovo bodo, tako kot vsako leto, zelo izvirni. Zelo izvirni in tudi, če se malo pošalim, da bo letošnja Straška jesen dobro obiskana, namreč ta vikend ne bo še trgatve v naši občini. Ja, oziroma, če bo kdo trgal, jih bo zelo malo. Ja, to pa najbolj že res drži. Tako je. Tako je. Gospod Župan, sedaj pa sledi samo še ena kratka rubrika s kratkimi vprašanji. Na sporedu je namreč bitka s časom. V bitki s časom bomo županu zastavili nekaj kratkih vprašanj, ki bodo sledili kratki odgovori. No, saj tako je predvideno. Gospod župan, govorila sva o pridelkih, ki jih boste tudi ocenevali na Straški jeseni. Katera je vaša najljubša zelenjava? Ste pristaš zelenjave? Sicer sem bolj pristaš suhomesnatih izdelkov, zdaj pa, če govorimo, katera je najljubša zelenjava, bom rekel solata kristalka. Solata kristalka, tako. Še konkretno, torej pomeni, da tudi poznate ime solate. Poznam ime solate, ker smo imeli tudi v letošnjem letu pri naši hiši največ, namreč sin se je lotil predelavo zelenjave. O, lepo. Ja, tako. Lepo. Tudi sami kdaj poprimete za kuhalnico, če imate čas? Poprimam, vendar ne ravno prav pogosto. Če imate na izbiro, da si greste ogledati kino predstavo ali gledališko predstavo, kaj bi izbrali?
Če bi, v bistvu imamo pri hiši dve situaciji, če bi bilo to za ženo, je to gledališka predstava, če je pa za fanti oziroma otroci pa to kino predstava. Aha. Osebno pa rajši kino predstavo. Tako, ampak za vsakega nekaj in tako skupaj je. Z vsakim nekaj. Tako, kateri je vaš najljubši kotiček v vaši občini? Najljubši kotiček v naši občini... Ja, imamo, mislim, najljubši kotiček je sigurno vinograd za zidanico, drugače pa imamo v naši občini zelo veliko lepih kotičkov, kjer se lahko odmakneš za kakšen trenutek. Še vaše zadnje sporočilo vsem gledalkam in gledalcem in tudi seveda občankam in občanom občine Straža ob Straški jeseni in sicer novem obdobju, kot smo rekli. Ja, no, vsekakor vse občanke in občane, pravzaprav tudi vse gledalce in gledalke televizije Vaš kanal, prav lepo vabim na vse dogodke v okviru Straške jeseni. Pravzaprav vabim, da se to udeležijo tudi z najmlajšimi, namreč vse bolj pomembno je to, da bomo znali prenašati naše običaje, kulturno dediščino na najmlajše, namreč to je zagotovo pogoj za obstoj kulture določenega naroda. Hvala lepa, gospod župan, za vse odgovore in informacije. Uspešno izvedbo že 33. Straške jeseni ter uspešno delo tudi v tem novem šolskem letu, če lahko temu tako rečem. Hvala lepa. Hvala tudi vam, gledalke in gledalci, ker ste nas spremljali. Hvala za vašo družbo in lep večer še naprej.